Resnica boli, resnica osvobaja, kaj je res in kaj ni, zveste pri nas, kaj je prav in kaj ne in kaj se sploh dogaja, povemo vam vse, saj imamo obraz. Kdo vam laže, komu noc se zrak suspe, kdo vam laže, komu sploh ne smeš verjeti. Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, Slovenke in Slovenci, dobro večer v oddaji Kdo vam laže z mojim nocojšnjim gostom, doktorjem Jožetom Možino. Pozdravljen. Dobro večer, gospod Tomašič. Zdaj, začela bova z najbolj aktualno, morda za vas ne toliko prijetno, daleč od tega temo, ampak videli smo, kako se depolitizira nacionalna televizija. Zdaj zgodbo ne bova ponavljala, v glavnem prišlo je novo vodstvo, bom rekel politično čisto, se pravi očiščeno vseh drugače mislečih, in začele so se tudi čistke na nacionalni televiziji, take kot jih mislim, da nismo videli nikoli do zdaj, niti v 90-ih, niti potem kadarkoli. Ljudem se prepoveduje dostop do delovnega mesta, neke odločbe ukinjene, ukinja se program in tako naprej. Kakšno je stanje, kako je zdaj delati na tej osvobojeni, depolitizirani RTV? Ja, verjetno se malo šalite, ne? Malo je tukaj sarkazma. Moram reči, če govorim sam zase, jaz še zmeraj delam v neposredni proizvodni, tako rekoč oddajo Pričevalci, tudi sam snemam in s kolegi potem montiram in pripravljam. To poteka brez kakšnih večjih težav. Enako je tudi z oddajo Intervju, ki poteka naprej, tam sem tudi urednik te oddaje in poskušamo pač širiti prostor pluralnosti, ne, ki mislimo, da je to naloga javne televizije. Sem bil pa, ko so se te najhujše stvari dogajale, moram reči, izredno žalosten, prav prizadet, ker se tak modus operandi z kolegi, ki pač samo, katerih glavna krivda v navednicah je bila samo to, da nekoliko drugače mislijo, ne, da in predstavljajo po mojem mnenju bogatstvo in pluralnost te hiše, ki je nujna, ker je pač plačujejo ljudje, ki različno mislijo, ki imajo različne nazore. Res sem bil žalosten in prizadet in sem na Twitterju tako v zanosu napisal, da velja tista svetopisemska, ne, kdor prime za meč, bo z mečem pokončan. To je seveda mišljeno figurativno, ampak je res škoda, ker je potem nevarnost, da če pride do neke zamenjave in nekoč seveda bo do tega prišlo, potem se lahko tak standard, take bolj krute, ne, nespametne politike, radikalne politike se lahko ponovi. Ne. To je škoda. Mi moramo, vsi smo poklicani k temu, živimo v demokraciji, razmišljamo drugače, ampak nismo sovražniki in vsi smo poklicani k temu, da držimo nek nivo. Tudi jaz sem takrat kadrovske zamenjave opravljal, ko sem bil 4 leta direktor televizije, tiste nujne in na način, ki je bil pač tak, da se nobenega ni žalilo ali pa poniževalo. Ja, dobivali smo informacije, kolegica je bila odpeljana z rešilcem, šikaniranje, recimo dopisnica iz Londona, ki je celo osebna prijateljica ali pa bila direktorce televizije, je dobila odpoved in tako naprej. Cel kup takih grobih posegov, ne, grobih, eno z vidika dela, z drugim pa tudi na osebni nivo so se spustili, ne? Ja, tudi kolega Areha, da ni mogel v hišo, ne, da sem ga videl zunaj postopati, ne, nekdanjega vede direktorja televizije, človeka, ki je naredil nekaj izvrstnih dokumentarnih filmov in je strokovnjak na svojem področju. Glejte, to te prizadane, to niso ljudje, ki bili 20 let stari. Enako Rajko Gerič, kot nek klošar, ampak dejansko pred hišo s telefonom, ne, ker ga niso v hišo spustili. Sej mislim, da so se te stvari sedaj nekoliko normalizirale in popravile, ampak to se ne pritiče nobeni ustanovi in tudi na javni televiziji. Zdaj, bilo je govora, ne, da je Janez Janša ugrabil nacionalno televizijo, da ste prevzeli oblast v tej inštituciji janšisti in Robert Golob je jasno povedal, da bo to čisto janšistov in
žal se je lotil mladih novinarjev, ki bi jih težko uvrstil v to kategorijo, ampak vi zakoreli stari janšisti, če se malo pošalim, ste pa ostali, ne? Ja, ne, očitno ne, ne, očitno nisem janšist, ne. Ali pa mogoče kaj drugega posredi, ne. Jaz nekako v tej fazi depolitizacije nisem bil deležen takih posegov. Morda je stvar tudi v tem, ker to niti ni šala, ne, da smo z... V bistvu naša družina izhaja po primku iz tistega kraja sosednje vasi, odkoder je tudi družina mame premijeja Goloba. To so bili Birsovi, Hnatovi, kot se reče pri nas. In smo imeli tudi nive ob reki Vipavi relativno skupaj. Mogoče je pa to razlog. V bistvu, da ste sosedi z predsednikom vlade. Mislim, da ni to prevladano, ampak vseeno, ja. Ampak, no, ko ste že odprli ta del, govori se veliko, tudi gledalci mene pokličejo, da je prav, dejte malo raziskati preteklost oziroma prednike Roberta Goloba. Tako glasen je proti fašizmu, govorijo, da je bil dedek v fašistični organizaciji. Ja, to ste pa zanimivo pod temo odprli. Moj pokojni oče, ki je umrl novembra lanskega leta, ko se je zvedelo, da je Robert Golob, da je njegova mama Gnatova z Brij, je tudi moj oče, ki pa ne bi rekel besede preveč, je rekel, ja se potem je bil pa njegov star oče fašist. Ne? To je bilo, to je v bistvu splošno znano in to ni tle ni nobena skrivnost. Mogoče je včasih res pametno sploh za politike mlajše generacije, da preden zinejo, preden blebetajo neumnosti, sploh take žalive kot biti fašist ali pa fašizem, ker smo li kar naenkrat vsi fašisti, da se pozanimajo malo po svojem družinskem deblu generacijo dve ali tri nazaj, ker lahko kakšnega takega najdeš. No in Robertu Golobu se je ravno to zgodilo. Mislim, da zdaj zadnje čase se je, kar se tiče fašizma, te grde psovke umiril. Ja, deluje, da so ga umirili. Tako, če dava eno oceno, ne. Nekaj časa je zelo kritiziral fašizem, potem je bil na vrsti janšizem, zdaj zadnje čase se izogiba tega. Ne. Verjetno so mu vse kaže svetovalci rekli, to pa ni najbolje, ne. Počistiti janšistov, policijo, RTV, vse to. Ja, ne vem, se veste, mi dejansko tudi nazorsko mogoče mislimo drugače, ampak mislim, da zdravo misleči Slovenci, kar nas je večina in tudi državljani Slovenije, želimo tej državi dobro in želimo, da vlada, ne glede na to, da mogoče nazorsko nismo blizu, da želimo, da je dobro, da deluje dobro za ugled naše države, za preživetje slovenskega naroda, za življenje vsakega od nas, naših staršev in sorodnikov in tako naprej. In tukaj seveda, on nima več smisla, da govori o janšizmu in tudi ne o fašizmu, ker je premijer Golob do vratu, kaj bova rekla, v blatu, da se ne bo pregrdo reklo in seveda tukaj komaj še diha, ne. Vidi se, da so samo tudi strukture, ki so ga vzpostavile na oblast, da se mu počasi ali pa kar hitro odrekajo in se bo tukaj zgodila neka agonija. Ne? Kdo ga je postavil na oblast? Lejte, na oblast ga je, mislim, najmočnejši deleznik, ki ga je postavil na oblast, so mediji. Ne? To je treba priznati. Nekritična, brezglava podpora medijev za vsako ceno. Ena anekdota, ko sem montiral zadnji utrip, zdaj tega ne smem več delati, žal, pa bi prav rad, ker zdaj je tako veliko dogodkov. Mi je montažer, pa sam je rekel, mlajši fant, rekel, da on je levo usmerjen in tako naprej. Najprej nisem sploh razumel, kaj mi hoče povedati. Rekel, veš, takrat je bila taka klima pred volitvami, tudi če bi jaz kandidiral kot on, ne, montažer, tudi jaz bi zmagal. Tako kampanjo proti smo delali in za. Ne. Žal tudi javna televizija je tukaj šla predaleč in se nekako ponižala v neki direktni politični opredelitvi, kar ni dobro. Vse smo ljudje, ki različno mislimo, ampak kampanje, prav kampanje za eno ali pa drugo stvar, to je treba pa uravnotežiti. Ne? Tle je šlo preveč v eno smer. Dobili ste novo vodstvo. Ne bomo zdaj, kdo je kdo in kaj se mislimo v njih, ampak informacije, ki pridejo v javnost v njihovem delu, pa niso ravno pozitivne. Ne? Kriza je finančna, denarja ni dovolj, lotili so se reševanja pomankanje denarja z ukinjanjem oddaj, ne samo tistih, ki jim politično niso všeč, režejo v bistvu vsebino, da bi pa kaj drugega naredili, jaz približen vem, kako deluje RTV, pa vem, kako mi delujemo, je veliko rezerve v stroških, ne? Ja, bi se mogel kar malo vode spiti, ker to je težko vprašanje, zelo občutljivo.
Lejte, ne glede na to, kakšno vodstvo to je, jaz mislim, da se iskreno trudijo, ne, za to, da bi hišo nekako spravili v neko boljše finančno stanje, ker vendarle so finančno stanje, ki je bilo slabo in je šlo navzdol, so že tudi sami zatekli. Različni vzroki so za to. Res pa je, da se je obljubljalo preveč. Ne. Obljubljalo so je, če ljudi je tako baza, ne, v hiši, pač običajni sodelavci, ki so končno tudi bili zavezani ali pa so sodelovali na teh protestih, so mislili, da se bo zdaj kar naenkrat zelo hitro vse uredilo. Ne. Ne more se urediti in te lažne obljube sedaj tudi novo, lažne, te pretirane obljube, propagandne obljube tudi novo vodstvo že zelo, zelo tepejo. Ljudje so razočarani, jaz sam kot rečem, da delam v neposredni proizvodni, tudi z montažeri in z ostalimi sodelavci in tukaj je razočaranje zelo veliko in ta finančna zanka je za hišo zelo, zelo zapleten problem. Vemo, da je sedanja oblast sicer naklonila neki sredstvo, ne vem, ali bo to že izplačano ali ne, ampak prihaja zelo zahteven čas in res je, ne, ne samo te oddaje, kjer so šle pod znamko depolitizacije, da so bile ukinjene, kot recimo zelo zanimiva oddaja kolege Pirkoviča, Arena, ki se v zadnjem obdobju res zelo dobro sformiral in imel veliko gledalcev. Te oddaje so takoj ukinili, če niso veliko stare, panorame in tako ne, ampak prihaja tudi do drugih oddaj, ki so pa nosilne za RTV hišo. Ne. RTV hiša mora imeti tudi, Televizija Slovenija, tudi zelo dobre ali pa dobre, propulzivne razvedrilne oddaje. Razvedrilo je pomembno, kvalitetno razvedrilo, tudi tako, ki sloni recimo na neki slovenski tradiciji, ki je za velik del populacije pomembna in tudi dominantna, ne, tega to sedaj izgubljamo. Jaz upam, da se bomo ujeli. Res pa, da tudi sam, seveda nisem več direktor, že dolgo ne, in ne spremljam tako odblizu vseh teh poskusov vodstva, da bi se rešili. Ampak ja, recimo sobotno razvedrilo pa je zelo, zelo udarno in tudi uspešno. Ne. Kritično do oblasti, presenetljivo, ne? Mislite na to, kako je že? Kaj dogaja? Kaj dogaja, ja. Ja, zelo kritično do oblasti. Ja, res je pa tudi, da moramo biti pošteni, da nimajo najtežjega dela, ker sedanja oblast je tako vse v bistvu tragična, ampak tudi za satiro izredno smešna, tako da je težko konkurirati pravzaprav s smešnicam, ki jih sedanja oblast počne, žal na naš račun, tako da normalno, da je potem tudi satira bolj radikalna, da se sploh vidi neko razliko med realnostjo in satiro. Tukaj ima kolega Artač velik izziv in ga tudi uspešno premaguje. No, recimo, ko govorimo o oddajah, ki so jih ukinili, ena je bila oddaja, ki tako po moji oceni mora imeti prostor na nacionalni televiziji, to je o slovenski glasbi, slovenska narodno zabavna glasba, je zmeraj imela prostor, je nekako zaznamuje našo državo, slovenstvo, so jo ukinili. Mimo grede, jaz sem jim hvaležen, zato ker naša prva TV je dobila prostor in mi jo delamo v petkih ob osmih, tako da, kjer ga zanima narodno zabavna glasba, glas da je preklopi. Ampak ne glede na to, ne moreš štartati prvo pa narodno zabavno glasbo vršiti iz programa. To je pa tako, ne razumeš ravno slovenskega človeka. Ja, to je škoda, ampak mislim, da se sedaj pripravlja ena zadeva, če se ne motim, kolega Hofer še z enim sodelovcem pripravlja na temo narodno zabavne glasbe, tako da nacionalna televizija pri zdravi pameti se apsolutno ne bo odrekla temu fenomenu slovenske narodno zabavne glasbe, ki je za velik del nacije tako pomembna. Ja, tudi na konc koncev mislim, da najuspešnejši izvozni artikel na kulturnem področju. Ja, Golica največkrat predvajena skladba na svetu, je včasih veljalo, ne? Seveda, seveda. No, pa greva malo od RTV-a na aktualno oblast, pa ostala bova na področju medijev. Zdaj, nekako RTV je depolitiziran, ni še čist do konca, ene par vas še ustraja. Če bi malo citiral vrnjenega Marcela, ne, vas je malo, ne bom uporabil one prve besede, gledamo oddaje, vrnile so se oddaje, se pravi, Marcel se je vrnil z neko oddajo, potem se je Tanja Gobec z depolitičnim vrnila. Ne. Zdaj, koliko sem jaz spremljal, do zdaj še praktično samo en pol vabi, izjemno mislim, da je bila Ljudmila Novak pa Janez Podobnik v vseh oddajah. Ne. Niti trudi se ne več, da bi pridobila nekako uravnoteženo sestavo, kar preden se je ukinila tista oddaja, prvič ni bilo tako, ne? Mislim, da ne. Tudi kolega Pirkovič je v oddajo Arena vabil, to je bilo prav pravilo, je vabil ljudi obeh strani, seveda je imel določeno izhodišče, ki je bilo za njega takrat aktualno in zanimivo.
To se sedaj dogaja v manjši meri. Mislim, da ima oba kolega imata še priložnost, da razširi ta nabor gostov in da se na posamezno temo, recimo, če gre za napade na doktorja Marka Milosavljeviča, ne, da se pač ne pojavi v studiu samo on, ampak mogoče še kdo, ki ga kritizira in ki pač določene trditve lahko na licu mesta preveri in dokaže. To je škoda, to so izgubljene priložnosti in to bi šlo v pot enoumja. Pred tedni sem na vogalu RTV-a srečal kolego Marcela Štefančiča, sva se na kratko pa kar dobro pogovarjala in na koncu sem mu dal izziv, mogoče lahko mene enkrat povabi na temo depolitizacije RTV Slovenija, ki bi se zelo spodobno in tudi odkrito pogovarjali. Ne. Tista njegova izjava, koga je jebeno več in očitno manj, ne, v bistvu nas je vse zelo presenetla, ne, ker je pač, ne vem, težko je potem sprejemati to kot nekaj normalnega, ne, in še nagrajenega. Ko se jemlje to kot nek boj, ne, bitka, kdo bo zmagal, kdo bo močnejši, je že narobe, ne? To mene potem spominja na tiste čase, ki smo vsi upali, da so za nami, ampak taka militantna govorica je nevarna, ker, dobro, zdaj so razmere mirne, čeprav napetosti v svetu so in svet je, kar se tiče najnih življenj, svet sedaj najbolj na prepihu, kar se tiče trajnega miru, kot je bil in uporabljati tako izrazoslovje, če potem prideš še do nekega zunanjega vzgiba in se bok ne da izgodi kaj hudega v Evropi, se bo tudi v Sloveniji in se bomo spet vrteli v krogu nasilja. Ne se posluževati jezika nasilja. Lahko smo pikri, lahko smo tudi ostri, ampak bodimo spodobni. Ne? To velja za vse nas. Ne? Ja, no, zdaj tukaj je zakon v medijih je preživel javno obravnavo. Po mojih podatkih je odločitev ministrice nekako taka, sej neki par pripomb je bilo zanimivih, drugih pa ne bomo upoštevali. Ostre kritike, strokovnjaki, mislim, da so tam nekje 5 neustavnosti v tem zakonu najdel, tudi generalno je problematičen, ogromno nekega denarja, ki ga bo politika delila, omejevanje birokratom, dovoljevanje, da bo nek inšpektor, nek birokrat odločil, a je nekaj primerno za objavo in ne. Tako grob poseg v medijsko svobodo, oziroma, koliko vi gledate na ta zakon? Zelo se strinja z vami. To gre po poti zakona o RTV-ju. Prav zdaj, ko ste to govorili, sem se spomnil na oddajo, ki smo jo imeli pred uveljavitvijo tega zakona in ko so bili ti referendumi, mislim, da je bil maj pred 2 leti. To oddajo je vodila Vida Petrovčič, bila je tudi ministrica gostja, pa kolegica, mislim, da Helena Milinković, pa sem bil tudi sam, jaz takrat sodeloval in sem izjavil nekaj, kar sedaj zveni preroško. Sem rekel, pazite, če bo ta zakon uveljavljen, boste videli, da mi v teh studijih ne bomo več sedeli kot gostje in to se je dejansko zgodilo. Tako da ministrici Asti Vrečko, mislim, sicer je simpatična gospa, ampak apsolutno je ni moč zaupati, ker vse stvari, ki jih počne, so izrazito ideološke. In tudi, končno se tudi pravite protiustaven ta nov zakon o medijih. Se tudi zakon o RTV-u je protiustaven in zakon o RTV-u dejansko formalno ali pa pravno ni uveljavljen, se ustavno sodišče še ni odločilo, pa se vse živo že dogaja. Ne? In podobno je z zakonom o medijih, kjer se, recimo sam na temo verske propagande, kjer se zelo izrazito poskuša omejiti delovanje medijev, ki imajo versko vsebino. Spravi, po tem hendikepu, ko 50 let praktično so bile verske vsebine v javnosti, v javnih medijih prepovedane v dobi komunizma, bi sedaj radi se vrnili ali pa se vračamo na ista izhodišča. A so nori, čemu to služi, kaj je to pomembno, zakaj se to grejo, zakaj iritirajo ljudi in poskušajo uničiti ali pa prizadeti še tistih nekaj medijev, kjer samo nazorsko mislijo drugače. Tu gre za neko obsedenost ideološko. Jaz sem rekel, to moramo biti na to pozorni. To niso heci. In enako seveda potem še neka vrhovna cenzura, ne, ko bo nek uradnik normalno po nareku oblasti, za katero upajo, da bo zmeraj leva, lahko določene medije in določene vsebine izločal. To je noro. Ja, to v neki demokratični državi vsaj približno lahko, pa še to izjemoma počnele sodišče. Zagotovo ne birokrat, ki je podrejen politiki, sej drugače ne gre. Ne? Pri birokratih drugače ne gre. Nekako se bo, če bo uveljavljen, mislim, da se bomo več ali manj vsi, ki se bomo počutili ogroženi, borili proti temu zakonu na vse možne načine, ampak glede na delovanje te koalicije, jaz osebno nimam kaj veliko upanja, da bi jih srečala pamet oziroma da bi prisluhnili
pametnim pripombam? Mislim, da tukaj je dejansko problem vodenja te vlade, da je premijer Golob, on ni noben podtaknjenec ali kaj podobnega, gre za zanimivo osebo, naravno inteligentno, ampak popolnoma neprimerno v komunikacijskem smislu za ta položaj. In velika krivda je, ker ga mediji že prej niso pač presodili, tako kot se vse ostale politične tekmice sploh z desne strani presoja. In je do tega prišlo. Zna biti pa, da se to ne bo zgodilo, ker se bo zadeva prej sesula. Namreč vidite, vsi ti razlika med levo in desno je tudi v tem, če zelo poenostavim, da ko vlada, pomladna stran, kot je straje rečen, ker ne gre za neko politično desnico v čistem smislu, takrat se ve, kdo je na oblasti, kdo vlada. Ali vlada Janez Janša, ali Matej Tonin in tako naprej, hoče ne, že ta struktura je popolnoma jasna. Ko pa gre za leve vlade, je vedno tisti, ki je na vrhu, Šarec, Bratušek, Cerar v nekem smislu, je to pro forma. Dejansko tisti, ki v resnici odloča ali pa ki ima najmočnejši vpliv, je v ozadju. To so ti znameniti strici iz ozadja, ki jih je imenoval tudi Borut Pahor, ne Boris. Tako da, v bistvu, to je problem. Zdaj pri premijeru Golobu, on pa teh stricev, on se pa dejansko počutil tako kompetentnega, tako zmagovitega. Vse zmaga je bila res impresivna, ne, ker je ta propagandni stroj še pretiraval očitno v slavljenju novega obraza, da je v bistvu odklonil tudi, očitno je prišlo do kratkega stika komunikacijskega šuma med premijerjem Golobom in pa vrhom old boysov, se pravi gospodom Kučanom. Ne? In ta poskus neke dominacije ali pa neke javne spovedi, kot je bil na Ljubljanskem gradu 9. maja lanskega leta, tisti znameniti posnetki, očitno niso obrodili sadov. Ne? Mogoče se je premijer Golob sicer spovedoval, ampak ni pa dobil neke odveze, ne? In ni se pokasal svojih grehov. Jih nadaljuje še naprej, tako da on dejansko zgublja ne samo v smislu javnosti, ampak tudi v smislu političnega zaledja. Res pa je, da si je on ustvaril tudi že prej kot direktor Genija in tudi sedaj kot predsednik vlade, vendarle krog podpornikov, na kakšne načine si je ustvaril ta krog podpornikov, jaz mislim, da so zelo zanimive zadeve, sploh ko je bil na Geniju, in ti ljudje ga bodo podpirali do britkega konca. Tako da je tukaj, kako se bo ta spopad odvil, je težko predvideti, prav gotovo pa bo leva sredina, zatem je ozadi. Jaz mislim, da že imajo neko spetenega zajca iz klobuka ali pa kakšen nov prijem, ki bo pač na vsak način omogočil ali pa skušal omogočiti, da bi ta tranzicijska levica ohranila oblast za vsako ceno. Ne? Ker morate vedeti, da to je drugačko na pomladni strani, kjer ko pride na oblast, je težko dobiti ljudi za vodilne funkcije in tako naprej. Na levici je tega ogromno, ker je res v pretežni meri ali pa v veliki meri prisesana na javni denar in so od tega postali že odvisni. To je kot odvisnost od alkohola ali pa drog. Ne. Ja, neki klofut vzgojnih je Golob dobil od stricev in deluje zdaj na koncu, da malce je le začel poslušati. Se je tudi sam javno priznal, da se je začel pogovarjati s Kučanom pa z Golubičem, ja. Se pravi, da jih je pripustil. Ne? Aha, dobro. Če ni prepozno, bomo videli. Ja. Na vsak način je pa bolj problematično kot to, da on kot predsednik vlade in kompletna vlada ne funkcionira. Ne deluje. Če on, saj to je zdaj na javni sceni vidno, ne, že 2 meseca, pa verjetno je bilo to tudi že prej, on večino časa uporabi, ali pa tisto, kar je vidno, za napad na svojega ključnega koalicijskega partnerja na SD. Sej raziskovalno novinarstvo slovensko ni tako dobro, tu sploh pa ne, tudi mediji na pomladni ali pa desno-sredinski strani, da bi ugotovili zgodbo z Litijsko. To zgodbo je prepeljala konkurenca, spravi, je v bistvu Svoboda usmerila proti SD-ju. To je njihova zgodba. Pa to je samo ena od njih. Verjemite, da je skoraj pri vsaki večji javni investiciji zgodba zelo podobna. No dobro, se vidimo, zdaj se že na oko vidi, da so investicije prenapihnjene, te železniške postaje 170 milijonov, 60 milijonov. Ja, vlak vozi 60 na uro, bi pa imeli, ne vem, stekleno za 170 milijonov železniško kot postajo, ki v bistvu sploh ne rabiš. Ne. To je noro res. Pa še nekaj, ne, zdaj ta v zadnjem času je v tem konfliktu oziroma v tej nekem absolutističnem vladanju Roberta Goloba, ki ima ljudi vezane tako, da jih dobro plača ali pa da jih ustrahuje, je iz stranke vrgu Mojco Pašek Šetinc, vašo nekdanjo kolegico, ali Mojco Šetinc Pašek, ne vem nekoliko, ki je prav, ki in je
v bistvu naredil to, po mojem, eno večjih strateških napak. Ne. Ona, njej se je razvezil jezik, povedala je po resnici vse, kar se dogaja, priznala je, da je komisija namenjena diskreditaciji SDS-a, da je to politični šov, da so nezakonito pridobivali podatke in ta, predvsem ta slednja, se pravi, je prišlo do tega, da je generalna sekretarka Vesna Vuković imela neposreden dostop do podatkov na Fursu, do osebnih transakcij, mogoče vas, mene, skor gotovo, vseh, ki je želela, je pogledala, dobila in tako zadeva, ki bi morala eskalirati v to, da se ta sistem sesuje, pa gre mirno naprej. Niti na nacionalni televiziji, recimo, temu ne posvečajo preveč pozornosti, čeprav se je Erika nekaj trudila, ne? Malo se je, mislim, se je vendarle, ne, se je o tem poročalo, sem se bal, da se bo še manj, ampak to bi moralo biti kampansko poročanje, ker to gre res za hudo stvar, ne. Si predstavlja, da vzpostavimo tak standard, da se bo to lahko počelo. Izsiljevanje pa je celo namenjeno predvsem discipliniranju prijatelje v koaliciji, bolj kot opozicije. Zdaj, tako, ta primerjava, ne, kako je v prejšnji vladi in zmeraj, seveda, Janez Janša veljal za tirana, totalitarca, ne vem, kaj vse, nedemokrata in tako naprej, človeka, ki uničuje svoje koalicijske partnerje. Ne. In je to v glavnem, po mojih ocenah, so to govorice in pač del neke kontrakampanje. Robert Golob počne pa vse to na deseto potenco. In pred očmi javnosti. In pred očmi javnosti nič ne skriva. Se tudi zdaj ta klofuta, ki jo je dal ministrici pravosodni Katičevi, neko je zavrnil obe njeni državni sekretarki, ki jih je predlagala, se vidi, da se to vse dogaja na odprti sceni. Če bi bili malo modri, bi ta nesoglasja, tako kot za kar so tudi seveda plačani, uredili v zakulisju. Ampak še vedno je ta spor na javni sceni. To je nenavadno, to je doslej nevideno. Kaj se dogaja z SD-em? Zdaj, SD je veljal za edino stranko na levi, ki ima mrežo, ki ima neko tradicijo, ki znajo, se znajo iti politiko. Danes gledamo, so kot mulčki nebogljeni, golopim, deli klofute eno za drugo in mirno sprejemajo. Ne, zdaj, da zavrne, ne, se pravi, ministrica odide, pride nova ministrica in za dober dan in ne zavrne samo dva državna sekretarja, še šefa kabineta in odslovi brez utemeljitve. Ne. Ministrica reče, ja, se predsednik vlade ima to pravico, mi bo že razložil, zakaj. Ne. Niti jo ne zanima, zakaj. Ne. Ja, to je neverjetno poniževanje, ki je nevideno doslej na javni sceni v slovenski politiki. Sam osebno sicer menim, SD seveda nanje je treba še računati, to je stranka s strukturo, in zdaj seveda je ta pozeba za njih, po njihovi lastni krivdi, ampak bodite prepričani, da bodo znova vzklivno ta, bomo rekli malo za hec, rdeč redič, ne, jaz ga imam sicer čisto rad, to bo preživelo. Udarci so pa hudi. Zdaj do tega je prišlo, da je stvar bila tako nizka, ker, tle se bom malo pohecal, ne. Veste, to je tudi ena pritiklina veliko žensk v politiki. Ženske so v politiki velika osvežitev, in absolutno pozitiven trend, ampak glejte, tukaj pa, v tem primeru pa se tudi pokaže malo tiste, kaj ne rečem, malo te pripirljivosti, malo nesposobnosti videti celoto, videti recimo stranko v celoti, gre tudi za izrazit egoizem vseh teh deležnikov, ki so zakuhali to afero, da niso presodili, da škodijo celi politični opciji. To so ljudje, ki ne razmišljajo dolgoročno o interesu svoje politične stranke. Ampak jim je v tistem trenutku važno, kaj bojo storili nekomu, ki se jim je zameril. In tle neko žensko politiko v negativni komponenti, ker obstaja tudi pozitivna komponenta, igra tudi Robert Golob. On v bistvu se gre politiko kot neka vaška upravljivka pravzaprav. To je v bistvu ženski princip, ne, v tem negativnem smislu. Zameri in pravi, ko nekoga ne rabim, ga vržem čez ramo in sem ga strošil in grem naprej. Ne. Sicer pa tako, kar se politike tiče in SD-ja, jaz imam tako na tako iluzijo, sem imel včasih, ne, ker sem zgodovinar in poznam delovanje predhodnice SD-ja, to je bila pač komunistična partija in Zveze komunistov in vemo, da je Marko Koprivc izrazil, da so oni ponosni nasledniki te partije, ki je najbolj krvoločna grupacija v tisočletni slovenski zgodovini in zgodovini slovenskih prednikov. Prav partija. Ne? Nekateri se še imajo za ponosne naslednike in se grejo klanjati Kidriču. Mislim, ta stranka bi bilo za demokracijo v Sloveniji, za prihodnost demokracije v Sloveniji bi bilo najboljše, da se samo ukine in da se vzpostavi nekaj novega na demokratični bazi in da se tista nesrečna zgradba na Litijski, jaz sem imel idejo, da bi tam postavili muzej komunizma, od Čebin do Litije, ne?
kjer bi seveda kraljevali, začeli bi na Čeminah in končali bi mogoče s tisto znamenito fotografijo, ko se vodstvo SD-a poklanja Kidriču, ne, na tako vzhodnjaški, orientalski način. Če bi bilo dovolj prostora, bi bil tam lahko tudi muzej osamosvojitve. Ampak to sicer zveni sedaj kot hec, ampak to je čisto resen predlog. In verjemite, da bi tisto ogromno stavbo lahko napolnili zelo kvalitetno vsebino, kar se tiče muzeja komunizma. To so ti znameniti horror muzeji, ki jih imajo recimo v vzhodnji Evropi in so zelo obiskani. Ljubljana ga pa še nima, bi ga pa nujno potrebovala, kot vidimo, ker ljudje kar ponavljajo iste vzorce, isto formo mentis, ki nas je enkrat v zgodovini že tako onesrečila in tudi pahnila iz tega osrednjega civilizacijskega kroga. Pravijo, ne, zakaj se zgodovina ponavlja, ne, ker se iz nje nikoli nič ne naučimo. Ja. Mi se pa še trudimo, da se ne bi kaj naučili. Zdaj, če greva glih, ste odprli to temo zgodovine, ta oblast je prvo, kar je naredila, je začela spreminjati ali pa brisati zgodovinski spomin. Ne? Ukinitev muzeja osamosvojitve pod neko pretvezo racionalizacije, mislim, da imamo 50, 52 muzejev, ne? Ukinitev dneva spomina na žrtve komunizma, v bistvu tako poskušati, zakaj se tako oklepajo te, kot ste vi rekli, najbolj zločinske organizacije, zakaj jih ne spustijo in dajo na strani, rečejo, to je bilo neko črno obdobje naše zgodovine in gremo naprej. Nekaj mi v razumevanju tega fenomena, ki ste ga sedaj izpostavili, manjka. Ker ti stari komunisti, jaz sem tudi sam imel to priložnost ali nisem rekel ravno čas, ne, da sem govoril tudi z Mitjo Ribičičem, pa Bojanom Poljakom Stjenko, pa Vrhuncem in tako naprej, številnimi temi starimi komunisti, ki so še bili v strukturi. In oni so, ne glede na to, da so seveda igrali svojo igro in prikrivali zločine komunizma, dokler se je dalo, ampak so imeli en tak, rekel, zelo jasno se je videlo, en tak, v bistvu jih je bilo v nekem smislu sram, imeli so na tak negotov pristop, tudi ko si se z njimi pogovarjal. Bili so izredno tako pedantno prijazni. Ne? Ne bom zdaj zahajal v podrobnosti, bom kdaj o tem kaj več napisal. Medtem, ko je ta generacija, ne vem, kje so se sformirali, so pa taki kot, mislim, zdaj se, to je pa je hecno, ampak me spominjajo na komuniste iz dobe leta 39, 40, 41, 42. Zagnano, prepričano v svoj prav, kot konj s tistimi plašnicami, ki je že v bistvu, ki drvi s tistim vozom za sabo, z katerega že se vse skupaj padlo. To je neke vrste, neka obsedenost. Ne? Jaz, če bi šel v to krščansko paradigmo, bi rekel, da je tukaj, da so elementi zla, tistega prisnega zla. Zakaj bi ukinjal dan, ukinjal recimo muzej osamosvojitve? Končno vsi skupaj in tudi oni so elita te države, ki vodi to državo, ki jo je pač osamosvojitev vzpostavila. In to tisti magični trenutek, kot je, mislim, da je Peterle rekel, kako je že rekel, na smeh zgodovine, kjer nas je tako povezal in na čemer lahko gradimo. In ni treba, da se kdorkoli to svoji, ker se lahko to svojimo vsi. Ne, porezati. Zakaj ukiniti dan spomina na žrtve komunizma, s katerim nihče nič ne izgubi, ampak kot nacija pridobimo, ker pokažemo senzitiven odnos do tiste kategorije prebivalstva, ki je izrazito trpela desetletja in še danes nima pokopanih svojih mrtvih. Meni se dnevno dogaja danes, tam pred pošto v Ljubljani. Gospa, Turk se je pisal njene oče, izginul leta 42. V svoji knjigi Slovenski razkol opisujem ta primer. Gospa je bila, mislim, da je bila leto stara, ko so očeta ubili, je jokala sred Ljubljane. To se pač dogaja. Zakaj ne bi za te ljudi, zakaj ne, nismo toliko senzibilni, da za te ljudi poskrbimo vsaj, da imajo nek dan spomina. In to je tisto, to pa je zlo. Ne mora biti drugače kot zlo. Tako da tukaj jaz ne znam razložiti, vem pa, da, ali pa tako bi rekel po svojem prepričanju, kar lahko presodim, da tukaj gre za elemente pristnega zla. In proti temu zlu se bomo borili do konca, tako rekoč. Z dr. Ferencem in ostalimi, ki smo bili v Bruslju in smo bili navdušeni nad odzivom, ker tudi Evropejci to so samo gledali, ta idilična Slovenija, da ima tak problem, mi v Bruselj ne bi šli, če ne bi prišlo do te nesrečne ukinitve. Ampak smo šli in bomo še šli, ker očitno moramo določene informacije od tam nazaj dobiti. Prav zanimivo je bilo, je bila v tej dvorani tudi predstavnica španskih socialistov, ne, ker veste, da so tudi precej radikalni, in ko je gospa to slišala, evropska poslanka, rekla, čakajte, ima mrtve, treba pokopati, ene in druge in tretje. To so še v španski državljanski vojni storili. Ne. Tako da to so elementi, kjer jih ne moramo drugače opisati, kot da gre za zlo. Vi ste seveda avtor
lahko rečem, najbolj prodajanje tovrstne knjige na prebivalca na svetu. Ne? Ste svetovni rekorder. Pa tudi po najdaljši oddalji. Kateri ponatis je zdaj že peti, šesti? Ne, je osmi ponatis. Osmi ponatis. Ja, ja. Se pravi, povpraševanje je veliko. In to je tudi eno od orodij, kako se boriti proti temu zlu, oziroma lahko rečemo tudi zaslepljenosti. Tem mladim, mogoče zagnanim komunistom, so nekako idilično predstavili pretekli čas. Ne? Ampak vaša knjiga je neugodna za njih, ne marajo, boli, ko berejo to. Ne, ne marajo, čeprav je napisala, verjetno je ne marajo. Napisana je strokovno, z opombami in do zdaj, seveda tam je ogromno nekih trditev in nekih tez, ki so napisane na način strokovne monografije, kar pomeni, da so, ko se gre za neko tezo, da so vključeni viri partizanske, okupatorske in protipartizanske strani in si potem čar je v tem, da si bralec potem sam ustvari tisti končni vtis, da mu ga ne vsiljuješ. To je res, ampak po drugi strani, veste, pa tudi, ne vedem, da ima predsednica republike to knjigo, tudi na Zvezi borcev so jo kupili prav pri meni. Tako da, lejte, oni že nekako vedo, res, da se je pričakovalo, da bo neka silovita reakcija, ampak, kot bi rekel moj kolega Podbersič, ne, proti faktom ni argumentov, ne, in očitno te stvari stojijo. Ne. Tudi kar se tiče interpretacije zgodovine druge svetovne vojne, je tukaj v veliki meri zgodba že dobljena in dokazana. Pustimo zdaj medije in to mašinerijo, ki deluje neko svojo pot, ampak resnica je ko voda. Ne. Če jo tukaj zlijeva z mize, bo padla na tla. Ne. Hočem reči, v tem prenesenem smislu, resnica bo prej ali slej padla v javnost še na bolj kompetenten način, kot je mogoče z mojo knjigo. Ja, to knjigo lahko tudi kupite v naši knjigarni, ali pa pokličete na telefon, ki ga poznate. Greva zdaj le še na eno temo. 30 let ta mesec mineva od, rečemo lahko, matere vseh afer, ne? Aha. Depala vas, zdaj mal propagande, evo, išla je prav danes, zdaj le iz tiskarne pripeljana zarota Depala vas, 1994 knjiga Jožeta Biščka in Janeza Janše, o tej aferi, ki je nekako, rečemo, lahko izvirni greh, ne, vsega, kar se je potem dogajalo. Vi ste naredili, lahko rečemo, legendarni dokumentarni film Zarota Depale vasi, ki ga mi ne moramo dobiti, da bi ga predvajali na nacional, ki ga pa tudi več ne predvajajo. A res ne? Nisem ga zasledil, ali pa morda v kakih ob dveh zjutri. Ne, moral bi biti dostopen na spletu. To je oddaja, ki je bila narejena pred 10 leti. Jaz sem bil avtor. Naslov je Urok Depale vasi. Bilo je silovito odziv takrat na to, ker se je prvič zgodilo, da sem jaz tam postavil tezo, da ni šlo tukaj za nobeno nameščeno zaroto, ampak dejansko zaroto, ki je imela svoje akterje, ki so popolnoma jasni in transparentni. In ko sem ta film takrat objavil, Urok Depale vasi, so grozili s tožbo, na koncu ni pa seveda s tožbami nič, ne? Ker stvari stojijo in so še v bistvu hujše kot so. No, sej, ne vem, ne bi ponavljal, sej, zakaj gre, go to super, da je knjiga tudi v to smer in nadaljevanje tega, ker to je mati vseh afer. Takrat se je modus operandi dokazal. Takrat so izvozili iz Srbijenega, odsluženega predstavnika Kosa, zelo sposobnega oficirja Kosa, kontraobveščevalne službe Jugoslovanske armade, ki je delal na posebni operaciji Opera, se imenovala. To je bila protiobveščevalna dejavnost. On je recimo bil pripravljal, ta njihova skupina je pripravljala kompromitacijo, na primer, hrvaške nove oblasti, kako, seveda so jim pripisovali ustaštvo in so uprizorili bombni napad na judovskem pokopališču v Zagrebu, pa pred judovsko skupnostjo v Zagrebu in potem, da bi to pripisali seveda novi hrvaški državi. In podobno je bilo tukaj, pa so ga pripeljali v Ljubljano, imeli so ga tam v Mostah v nastanovanju, ti naši tovariši in tam je on naredil načrt za zrušitev Janeza Janše. In ta načrt je potem ohranjen v pričanju, ki ga je on dal kasneje hrvaški obveščevalni službi in tam je popolno jasno, kaj so od njega pričakovali. Kako bi v bistvu medije, ki takrat je imel Janez Janša kot eden od najvidnejših in v bistvu zmagovalec osamosvojitvene vojne, izreden renome in izredno seveda svojo karizmo, tudi velik politični vpliv, kako bi ga zrušili in stare politične sile so nabavile tega človeka in on je naredil načrt, treba ga je skregati z javnostjo oziroma mediji. In rekel, potem pripravljajte dosjeje in jih objavljate o vidnih slovenskih novinarjih in pa urednikih na način, da bodo ti
osebne stvari, pač diskreditacija teh ljudi, na način, da bodo oni mislili, da je to delo Janeza Janše in njegovega kroga. In tukaj je tudi mati tega konflikta, ne, z mediji, ki ga Janez Janša od takrat dobil na svoj hrbet in ga je tirjalo, kaj pa vem, že 100 tožb in tako naprej. Od tukaj ta stvar izvira. Radenko Radojčič. Ja. Ja. Vse od tukaj izvira, ki ga je najel vsaj posredno Milan Kučan, ne, ga je poklical. Ja, tle je bil pleten Panj Kihar in tako, ja, ta zgodba. Ja. Jože Biščak je napisal takole, mediji še danes zadevo Depala vas označujejo za afero. To ni bila običajna afera, to je bil državni udar, bila je zarota. Tako je, ja. Ne samo zarota proti osamosvojitelju Janezu Janši, ampak tudi zarota proti samostojni Sloveniji. Zelo dobro napisano, tako je res. Govori se o aferi, bila je pa dejansko zarota do potankosti izdelana in tudi razkrita, to je ta razlika. In po Depali vas je, sem bil takrat mlad novinar na javni televiziji, na ETV Slovenija, spomnim se tega bučanja množice takrat, ko si se približeval na Trgu Republike. In potem se je dogajala tako, če bi malo zgodovinsko rekel, do takrat se je demokracija tudi na javni televiziji pospešeno gradila in smo delovali zelo svobodno. Kasneje pa so se, ne takoj, ampak pritiski so se začeli stopnjevati in jaz bi rekel, da se je takrat neka rekonkvista zgodila. Ne? Da se je v bistvu tok zgodovine obrnil, tudi tako tezo postavim tudi v tem dokumentarcu v rogu Depale vasi in da smo se začeli v nekem smislu političnega razvoja pomikati korake nazaj počasi. No in do današnjega dne, ko smo pravzaprav, ko imamo vsaj v enem segmentu levo in izrazito levo vlado, ki se jo ne bi sramovali niti leta 45, če se malo pošalim. Pa se ni treba veliko. Ja, ne, prav veliko ne. Ja, to je ta protest veliki, ja, ki je bil posledica razrešitve Janeza Janše. Tako. Na nek način je bilo to, je imel kontraučinek. Ne? Takrat je takrat še SDSS, ne? Ja. Slovenska demokratska stranka Slovenije, imela 4 poslance v parlamentu. Je bila najmanjša parlamentarna, ja, stranka. Je. Takrat, ki je bil še 3% prak, ne, ja, je potem ogromno ljudi po tistem času, ne vem, če se je nikoli več toliko ljudi zbralo. Je več kot 30.000, ja, se mi zdi, da jih je bilo. In je na naslednjih volitvah SDS dobila 16 poslancev. Ja. In od takrat naprej, ne glede na ponavljanje afer, različne afere, zmeri Janez Janša, ja, v mlinu starih sil, ne? Ja, tako je. Tukaj se izkaže, pravzaprav, kakšen kontraefekt je bil s tem dosežen. Spomnim se tudi stavka, to je bilo zelo, stavka Janeza Janše, bilo je zelo bučno zasedanje takrat v državnem zboru. Napadi. In vem, Janez Janša je izrazito skuliran in vem, da je zaključil ta svoj govor, preden je bil odstavljen, ko je bilo jasno, da bo, zaključil je z stavkom, je danes in bo jutri. In je bilo tudi jutri, ja, tako. Ja. In je še zmeri jutri, ne? Še zmeri je jutri. Ja, toliko, glavnem, knjiga je že v predprodaji, 1994, 10 let po Orwellu, ne? Zanimiva asociacija, oziroma zdaj smo 40 let po Orwellu, ja, pa ga živimo, ne? Ja. Vse bolj. Zdaj se res obrača kot farsa zgodovina, ne? Ja, evo, takole za konec me zanima en vaš pogled, ne na to, kaj se zdaj dogaja, ampak kaj mislite, v kjero stran bo šlo. Ne kaže dobro. Robert Golob se je odločil, da ne bo šel, da bo ustrajal do bridkega konca, ne, do zadnje kaplje tuje krvi, se bo boril. Ampak razpadajo vsi družbeni podsistemi. Ne. Niti še ne občutimo toliko na lastni koži, ampak vidimo, da ne deluje več. Stavka, še, ne vem še, kdo se še ni spolnil stavkati. Ne. Številka 112, sodniki, zdravniki, upravne enote. Ne, tako, stavka ljudje, ki niti nismo vedeli, da obstajajo. Ne. Vse gre narobe, vse razpada. Je zato, ker se poskuša vladati na način diktature, tako kot po druge svetovni vojni, nažalost podobno, medtem ko mi živimo v demokraciji in seveda se sistemi in posamezniki in skupine in sindikati upirajo. In to v veliki meri sindikati ali pa recimo te skupine stavkajočih, ki so nazorsko pravzaprav zelo blizu tej vladi, so celo pripomogli, da so prišli na oblast, če rečem pravosodje v nekem občem smislu, ne, ki pač visi močno na levo. In to je res en popoln absurd. Vprašali smo se s teme, kaj napovedujem.
Tle je zelo enostavno, ker zgodovinarji nikoli ne napovedujemo prihodnosti, samo preteklosti. Res, da sem v nekem smislu tudi novinar in avtor dokumentarnih filmov. Ne vem, kot prej bi se naslovno na to seveda zelo tako labavo tezo, da bo ozadje, ki je tako presneto in prekleto odvisno od teh državnih jasli, kjer so se navadili živeti oni, njihovi otroci in njihovo sorodstvo, da seveda to ne bo spustilo iz rok in bo na vsak način poizkušalo nek nov trik, bodi si z diskreditacijo pomladnih strank, SDS-a, gotovo, tukaj nas kakšne presenečenje še lahko čaka, ker ta mentaliteta, ta model novih obrazov se je nekoliko iztrošil. Ljudje niso več, mislim, taj zgodovinski spomin je res kratek pri volivcih, ampak tako kratek pa spet ni. Ljudje niso tako neumni. Ne? Bom povedal anegdoto, ampak je čisto resnična dopoldne. Mi je ena kolegica z RTV-a klicala, ki me zmeraj provocira s kakšnim Titom in Čegevaro in tako naprej. In pa se jim kritizirala naše vodstvo na RTV-ju. In pa sem rekel, ne, na koncu boš že videla, ne, sem rekel, vse si jih volila, končno, zdaj jih pa imaš, ne. Ja, rekla, zdaj bom pa volila Janeza Janšo, ne. Ja, sem rekel, ja, dobro, ali hecati se pa ni treba. Ne, ne, je rekla, res ti pravim, 100% volim Janeza Janšo. Ne, že tako hudo je, ne, zdaj pa ne vem, to je ena oseba, ne. Ampak pokaže stanje, se pravi, bomo prišli iz faze samo, da ni Janez Janša, bomo prišli v fazo samo, da je Janez Janša. Ja, ne vem. Ne vem, kako je, ampak jaz si samo to želim, ne da bi, reče, niti suportiral, niti preferiral kogarkoli. Vsi v politični tekmi bi morali imeti enake izhodiščne možnosti in bi morali biti tretirani po enakih vatlih. In tle Janez Janša, včasih človek se zdi, da je deležen popolnoma drugačne obravnave. Ne? Vse, kar on stori, se v bistvu na deseto potenco poskuša prikazati kot škodljivo. Če pa gledamo, če pa pustimo vse to, če pustimo dvojne vafle, ne, in gremo na realnost, pogledamo, kako so vladali, kakšne rezultate so imeli, kako je delovala ekonomija, kako je delovalo zdravstvo kljub epidemiji, in pa vidimo, da gre, mislim, da so razlike očitne, ne, in da so grozljivo velike razlike. In to očitno neko prebivalstvo tudi že vidi. No, tudi ta kolegica, ki je tako rekla, pa je rekla, da se ni šalila. In vem, da se ni šalila. Tako da, ne. Upajmo, upajmo. Zdaj, vmes sem pozabil vprašati, pa morem to, ne. Čist, bom rekel, pa iz novinarskega vidika, narediš oddajo o zdravstvu, povabiš eno, drugo stran in povabiš Jašo Jenulla. Dajte mi moram spiti kozac. A je to komanda, da moraš to narediti, ker mislim, da noben, rečemo temu, pošten novinar sam od sebe, ne bi rekel, hoče imeti Jašo Jenulla, da mi razlaga, kako bo rešil zdravstvo. Lejte, tle ostajam brez besed. Jaz se ne bi vpletal zdaj v uredniške in avtorske presoje tistih, ki so ga povabili, ampak ni nobena skrivnost, da je on pač politkolesarski blefer, ki je v veliki meri zaslužen za to oblast, kakršno pač imamo, ker je pač pognal s tem kolesarjenjem in seveda z veliko medijsko podporo množice na ulice, pomaga ustvariti to histerijo, za katero je sicer očitno civilna družba v Sloveniji zelo, zelo bogato plačana, to, dragi gledalci in gledalke, in če se po vaše izrazim, davkoplačevalci in davkoplačevalke, ne, to ni bilo zaston, to kolesarjenje. Ne, in zdaj je prav smešno in sarkastično, da igra še neko vlogo nekega zdravnika. Potem pa ne se SD z njim poveže, ne, kako so že oni imeli v 30 dneh do specialista, lahko naredijo, ne vem, kampanjo v 30 dneh do doktor Jenulla. Ne, a veste, to je, se je treba začeti norčevati, ker to, da se on pojavil v taki oddaji, je zame bilo norčevanje. In sem, mislim, doktor Brecla poznam, tudi kolegico, ki je bila zraven, ne. Meni so se, mislim, ne smilili, ampak mi je bilo težko, težko mi je bilo gledati ta kompetentna človeka, ki se borita za človeška življenja in sta dobra zdravnika, razumete, z enim tem gospodom Jenullom, ki je v bistvu blefer. Zakaj tako govorim? Ker vem, kaj je tam počel, vem, kaj je tudi delal, kakšno kampanjo je prožil proti drugačem mislečim. Jaz sem, na primer, naredil ene tri utripe v 2 letih in kakšen hudič so zagnali takrat za utrip, ki se je dotikal Dražgoš. Takrat me je izrazito napadal, smešil in žalil ta doktor Jenull.
češ, da je to vse zlagano in gor in dol, privlekli so Svetlano Makarovič, da je tam govorila kakšna svinja sem in tako naprej. No, in takega človeka, ki vzpostavlja tak standard, in to zaradi oddaj, pričevalci in utrip, da se razumemo, ne zaradi mene osebno, zaradi mojega dela, in take ljudi potem vabijo na javno televizijo. Poslušajte, to je absurd, ampak glejte, če se ukvarjaš z, mislim, veste, z blatom, da ne rečem kaj hujšega, potem tudi pristaneš v blatu. In to je nevarno za javno televizijo in za oddaja, ki ga vabijo. Doktor Možina, najlepša hvala za ta zanimiv pogovor. Hvala, pri vas je vedno zanimivo. Hvala lepo. Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, Slovenke in Slovenci, to je bilo za ta teden vse z moje strani. Vidimo se ponovno v ponedeljek. Prihodnji teden bo zanimiv, veliko protestov. 19. pridejo kmetje, 21. pa pridemo vsi, upam da. Lahko noč. Yeah.